Pred nami je zdaj en primer, ki ga lahko mi rešimo zelo hitro, oziroma ta primer je zelo preprost. Če vemo, da tukaj lahko uporabimo pravilo, ne, ki pravi, da če imamo mi koren pod korenom, a, oziroma tukaj imamo kvadratni koren, te dveh poenudi ne pišemo, no, ampak mi lahko po pravilu tole znásobimo in kaj potem dobimo? Dobimo šesti koren od x na šest. Ne, in vemo, da. Tole je potem eks. Ampak, kaj če mi recimo tega pravila ne bi vedeli? Kaj bi mi lahko vse tukaj naredili? Mi bi lahko rekli najprej tako. Se pravi, najprej, da jemo si pogledati samo ta kvadratni koren. Kako bi se lahko najprej znebili tega korena tukaj spodaj? Se pravi, če tukaj nastopa dvojka, ja, jaz lahko najsem v eksponent. Potem, ko sem eksponenčni, in dobim, potem še vedno imam tretji koren, pa x na šest polovic. Ne? To je pa x na tri. No, in če imam to pod tretjim korenom, lahko spet isto naredim. Ne? Dobim tri ulomljeno, tri v eksponentu, kar je pa ena, oziroma x. Ne? Vidimo, da smo prišli do iste rešitve. Tako da ne se ustrašite pri primeru, za katerem morda mislite, da ne veste. Pravila. Ne? Tudi, če, pravi, če ne bi vedeli tega pravila, da lahko tukaj zmnožite te korenske eksponente, bi lahko to rešili na nek drugačen način. Ne? Da, um, bodimo pozorni na to, da moramo res biti prepričani, da razumemo, ne? kaj se tukaj dogaja, kako mi korenimo, oziroma premikamo te korenske eksponente, recimo tako v, v potenco, in obratno. Tudi obratno moramo razumeti, um, da lahko, recimo, vem, če imamo x na, um, vem, x na kvadrat, ne, da je to čisto enako, ne, če bi imeli kvadratni koren x na štiri. Se pravi, tukaj sem to dvojko, ne, sem nesel sem ne, um, in potem, ki le zapisujem šterko. Se pravi, da je moramo imeti to skos v glavi. Um, oziroma, da moramo biti res prepričani, da razumemo te korene.